Tokrat smo se z našo seksualno terapeutko Vesno Jarc pogovarjali o pozitivnih učinkih seksa, pa tudi o tem, zakaj in kdaj pride do pomankanja želje po spolnosti. Opozorila pa nas je tudi na to, kako pomembna je pri spolnem odnosu predigra. Da ima seks veliko pozitivnih lastnosti, že vemo. Tokrat nas je zanimalo, kako seks pravzaprav vpliva na naše zdravje in pa počutje. Pozitivno, ne? Zato ker smo pri seksu smo pač aktivni. Zdaj recimo, bom rekla, en tak zelo intenziven seks pomeni, da se tukaj aktivira krvni obtok, se pravi cirkulacija, in da nekje pravijo, da 200 kalorij se celo porabi. Ne? Seveda, zdaj pa, če smo aktivni, ne? Tudi fizično aktivni, se pravi, raziskava je pokazala, da ljudje, ki niso fizično aktivni, te, ki recimo gre do službo, ker sedijo 8 ur in potem se usedajo pred televizor in nadaljujejo z sedenjem, imajo tudi manjše libido, se pravi, je njihova seksualnost bistveno slabša. Ne? In zato se tudi priporoča tedensko vse 3-krat po 1 uro fizične aktivnosti, moškim, pa ravno tako ženskam. Pri seksu se izločajo hormoni sreče, poveča se odpornost in sprošča energija. Vesna pa poudarja predvsem to, da se pri rednih spolnih odnosih povežemo s svojim partnerjem. Zdaj, en partnerski odnos brez seksualnosti je pravzaprav tako kot juha brez soli. Ne, se pravi, seksualnost je pomembna kot sol v juhi, ne, da doda tisto dodatno začimbo nekemu odnosu. Predvsem pa se težave pri seksu pojavijo takrat, ko moški ali ženska izgubita voljo do spolnosti. To se ponavadi pojavi v primerih, ko med partnerjema ni več privlačnosti, spoštovanja, predanosti ali varnosti. Velikokrat pa tudi v primerih, ko pri partnerjema pride do zlitja, kar pomeni, da postaneta najboljša prijatelja. Seveda je vsako takšno težavo možno popraviti. Najboljši način je seveda komunikacija. V teh stvari se je treba pogovarjati. Zakaj se je zmanjšalo, treba je pogledati v sam odnos. Ne? Jaz pač velikrat priporočam, da obiščajo seksualnega terapeuta ravno zaradi tega, da pravzaprav pogleda ozadje odnosa, kaj se v odnosu dogaja. Recimo k meni na terapijo, ki pridejo ljudje, recimo ravno zaradi libida in ko potem pogledamo odnos, pravzaprav vidimo, da ni seksualnost ali pa libido problem, ampak da je problem neka zamera, ki se je dolgo let kuhala pravzaprav, ne, pa se v tej nista znala pogovarjati. Za vse tiste, ki mislite, da predigra v seksualnem odnosu nikakor ni pomembna, Vesna poudarja, da temu ni tako. Predigra je ključna v odnosu in v poprečju ženska rabi, rekla za predigro, 20 minut v poprečju. Ne? Zdaj pa lahko malo manj, lahko malo več, to je pač odvisno zdaj, tudi kakšen odnos ima do seksualnosti. In za moške je zelo pomembno, da se zopet osredotočijo najprej na žensko, pa najprej zadovolijo njene potrebe, recimo, ne? Šele potem bodo oni dobili nazaj povrnjeno vse te zadeve. V primeru pa moški, recimo, je kar velik primerov, imam tudi na terapiji parov, ki pač moškim se to ne zdi pomembno ali pa kakšnimi celo včasih reče, da se jim ne da s tem ukvarjati. Ampak to je treba spet pol pogledati ene druge stvari, kaj se to v ozadju dogaja. Za dober odnos je torej potrebno veliko dela. Pomembno je graditi in se veliko pogovarjati, predvsem pa si morata partnerja prisluhniti in se odnosu maksimalno posvetiti.